Mladi Levi res niso bili glasbena skupina, ki bi nastala kot odziv na spremenjene družbene okoliščine v svetu v 60-ih letih prejšnjega stoletja. Glede na to, da pri nas to vrsta kulturna dediščina, pop glasba torej, ni sistematično preučevana, težko umestimo skupino v kakršenkoli okvir. Skupina kliče po takšnem preučevanju, saj je v letih obstoja do 1975. V njej delovalo 17 glasbenikov, gojila je vrsto glasbenih slogov in sodi v sam začetek ustvarjanja domače popularne glasbe.